Razstava Skrito Katja Fele je na ogled v Koroški galeriji likovnih umetnosti v Slovenj Gradcu. Razstava je bila seveda nepremišljena za galerijo Ravno in potem je zaradi znanih okoliščin smo jo predstavili sem v te prostore, kar se je izkazalo za dobro potezo, ker tu so tudi prostore nekoliko drugačne, se pravi imamo tri sobe, zato smo mogli pa s Katjo nekako prilagoditi njeno razstavo oziroma njena dela, kako jih prikazati v teh prostorih. Zato smo tudi dodali pol v zadnji sobi na koncu razstave to serijo akvarelov, ki se imenuje Iznenada, Out of the Blue, kar se mi zdi tudi izjemno pomembno, ker verjetno na lokaciji v galeriji Ravne ne je bilo možno. Katja Fele prihaja iz Pameč, danes živi in dela v Parizu in v Pamečah, se pravi, da je domačinka. Študirala je na Akademiji za likovno umetnost v Ljubljani in v Berlinu in je, se pravi, njena razstavljala že pri nas v mnogih galerijah, prav tako so njena dela del pomembnih zbirk doma in v tujini. Imela je, to je njena prva samostojna razstava v teh prostorih, imela je pa leta 2015 razstavo v galeriji Ravne z naslovom Distorzija vidnega, simulacija slišnega in je takrat pokazala dela, ki se navezujejo morda na to tako imenovano medijsko slikarstvo, kot ga poznamo od začetku tega stoletja pri nas, ne, iz dela recimo Saše Vrabiča, Žiga Kariša, Miha Štruklja in drugih avtorjev, vendar je njen pristop, seveda, morda če se vklaplja v to smer slikarstva, vendar je vseeno nekoliko drugačen. Ona ne jemlje teh podob in jih pol transformira od medijskih podob, jih pol odslikava na svojih slikah, ampak jih nekako transformira kot nekakšne metafore. In dejansko se ona premika proti, oziroma vedno bolj se bliža, no, proti abstraktni kompoziciji, proti abstraktni sliki, kar se mi zdi seveda zanimivo iz tega vidika, da je enakomerno oziroma neobremenjeno slika oba področja, se pravi mimetično in abstraktno sliko, ki se zdaj v teh zadnjih delih, se pravi teh recimo najnovejših slikah, ki so tu za mano, ne, ta je zelo prisotna, pa zelo očitna. Ne. Se pravi, v njenem slikarstvu gre za to nalaganje teh slikovnih planov, oziroma ta mreža, ki nastane. Na nek način je mimetično, se pravi, prepoznamo motiv, ki je na sliki, hkrati ga pa tudi potem zabriše oziroma postavi v zadje z temi ploskovami barnimi, ki jih dodaja in pa seveda, kar je pomembno, s tekstom. Ne. In s tem tekstom oziroma temi znaki ona pol izniči to iluzijo globine, ki je na nek način prisotna, ko jo vidimo. Na tej razstavi Skrito Cachet predstavljam sedem slikarskih del v tehniki olja na platno. Novo pri tej razstavi je, da sem prišla z slikanja z akrili na platno, na olja. Nekje se je ta sprememba zgodila okrog leta 2020. Recimo, da sem začela slikati, sigurno so prisotne nekako bolj sproščene poteze, manj je teh okenskih okvirov, so prisotne bolj ekspresivne linije, pa neko recimo razblinjanje, ampak poskušam ohranjati eno tako digitalno vsebino. Recimo pri teh barvah, ki jih uporabljam, imam zmeraj nek tak eno idejo, da jih želim čim bolj približati tem živim zaslonskim barvam in ogromno razmišljam o tem siju, o ekranskem siju, ki žari skozi ekran v nas in zaradi tega nekako ohranjam to čistost, transparentnost in si. Nekako mi tudi olje zaradi tega in za svojimi učinki bolj ustreza kot akril in z oljem lahko dosegam te učinke, ker ga lahko tudi dlje časa recimo obdelujem na platnu,
dobivam določene učinke prehodov in gradientov. Recimo, kakor je pač prej bilo v mojem slikarstvu nekje od leta 2015 do 2020 nekako prisotna ta v glavnem tema modne v komunikaciji, sem se tam predvsem fokusirala oziroma me je zanimala čisto podoba na ekranu. Pri tej razstavi, zdaj pri teh novih slikah pa razmišljam malo naprej, kaj je v ozadju, pod tem površjem, kaj se skriva. In točno pri tej razstavi skrito se nekako osredotočam na neke shranjene podobe ali datoteke in razmišljam o njihovem v začetku latentnem stanju oziroma mirujočem stanju in tej akciji potem aktiviranja oziroma odpiranja teh datotek. In v tem momentu me predvsem zanima seveda skozi gledalčevo opazovanje, torej ta proces odpiranja, kako se te podobe transformirajo, spreminjajo in sestavljajo skozi gledalčevo razumevanje slike. Na razstavi so seveda zdaj poleg omenjenih slik, ki vse nosijo nek ta naslov povezan s to računalniško tehnologijo. Zato se tudi ta naslov na razstave skrito kaše navezuje na skrito, se pravi kaše je ta računalniški izraz. Tudi naslovi del se dejansko prihajajo iz tega področja, kot je recimo disk ali pa, ne vem, 500 GB ali pa konfiguracija sistema. Ujačevalec, spodbojevalec, take naslovi, Severni most, recimo. Do čist teh abstraktnih kompozicij, ki pa se zdaj seveda nima, ne nosijo naslov, se pravi imajo naslov brez naslova, ali pa številka 20. Na razstavi so poleg teh slik, katerih sem govoril, se pravi olje na platno in pa akril na platno, še te tapiserije, teh 6 tapiserij, ki jih je sama izvezla, in sicer se teh tapiserijev seveda tudi bliža oziroma pomika v abstrakcijo, so čisto abstraktne kompozicije, nekatere, v nekaterih pa še prepoznamo te podobe iz nekih zaslonov. No. Kar se meni zdi zanimivo je tudi to, da čeprav jemlja se pravi te sodobne podobe iz različnih medijev, jih zdaj odslikava ali pa preslikava ali pa transformira v to, ta klasičen ali pa starodavn medij slikarstva ali pa celo tapiserine, in sicer v tej stari ali pa klasični tradicionalni tehniki olja na platno. To nastane tako zanimiv kot trast. No. Jaz sem naredila to serijo gobelinov, zdaj jih imenujemo seveda tapiserije, sem ustvarila kot neko tako paralelno serijo s slikarskim delom. Meni predvsem ustreza ta preklop od procesa slikanja k vezenju, ki je nekako mentalno popolnoma drugačen. Recimo, kadar vezem, sem seveda v nekem takem statičnem ali pa mirujočem stanju, ampak se mi takrat dogajajo drugi miselni procesi, ki se potem dopolnjujejo z slikarskim. Recimo, je to res en tak moment, ko se umerim in se zdi, da v bistvu čisto avtomatično to vezem podobo, ampak ta avtomatičnost in mentalni proces potem nekako vplivata na moje delovanje v slikarskih delih. Na tej razstavi so tudi razstavljene, seveda poleg treh premierno, treh gobelinov je tudi serija Gradient. Posebnost pri tej seriji Gradient je, da sem isti motiv tega, v bistvu je barvni zaslon, prehod iz večjih barov v druge, prelivanje, sem ponovila na tri načine. In pri tem uporabljala različne metode od opazovanja, štetja in merjanja. In skozi to sem se želela približati neki v našem razumevanju popolni računalniški
matematično generirani podobi nekim računalniškim algoritmom in nekako spoznala, da je doseganje le tega skozi te človeške moje geste praktično nemogoče in v tem je tudi ta estetski moment neke unikatnosti. In ne samo to, da ne morem dosegati te algoritmične popolnosti, v bistvu tudi, če bi želela sebe ponoviti, je to tudi to nemogoče. Tudi te akvareli iz serije Out of the Blue, iznenada, kot smo prevedli prvič na ogled, nastali so pa leta 2018. Se pravi, so nekoliko starejši od teh del tukaj in jih je prvič pokazala ogrli Turba v Hanovru. In sicer so akvareli izjemno zanimivi z tega vidika, ker prav tako neka akvarelna, neka tradicionalna v zadnjem času manj uporabljena tehnika, na katerih so te SMS-i kratka sporočila iztrgani iz nekih dopisovanj z nekimi osebami. Mi kot gledalec lahko seveda razberemo neke detajle teh razmeri z temi nekaterimi osebami, ki nastopajo. Hkrati so pa ta besedila seveda prepuščena naši interpretaciji. Ne? Hkrati pa, kar se mi zdi zanimivo, je seveda, da s tem, ko ona naslika ta tekst na te, ko rede mu tudi odzame to sporočilno, se pravi to njegovo primarno funkcijo in ga uporabi kot neko likovno urodje, s katerim gradi kompozicijo, se pravi podobno kot na teh slikah, ko so tu, s tem tekstom naredi neko mrežo, za katero pa obstaja ta druga globina, pa ta slikarski prostor. Gre za serijo del, kjer sem se osredotočala na nekako na temo, čisto sodobno temo spoznavanja in recimo nekih razmerij ali ljubezenskih razmerij, predvsem spoznavanja preko sodobne tehnologije, ko si izmenjavamo sporočila in recimo predvsem na ta moment, ko se neko razmerje začne, ponavadi se začne z SMS-i in včasih traja zelo kratko in se tudi konča z SMS-i. In ta sporočila, ki se pojavljajo na teh delih, so ravno tista včasih grenka ali očitajoča sporočila, ki namigujejo na to, zakaj nekaj, ne vem, splavalo po vodi, recimo. Zdaj, ta del razstave je mogoče najbolj intimen in oseben. To so sporočila, ki sem jih prejela sama. Največkrat gre za neke fragmente te tekstovne komunikacije ali pa samo za sporočilo. Narejene so tehnike akvarela. Tudi tehniko sem uporabila z namenom, ker sem nekako akvarel je v razumevanju tisti medij v slikarstvu, ki je nekako najbolj ga razumemo kot romantičen ali ga vežemo za krajino, kot nekaj lahkotnega. In zaradi te teme, teh ljubezenskih razmerij, sem tudi to tehniko uporabljala, ampak potem nas preseneti, recimo, če res razumemo, ta besedila so ravno obratno, so grenka. Pomenijo konec nekega razmerja in so tudi zadnja sporočila, ki sem jih prejela oziroma sem si jih izmenjala za določeno osebo. Ta del razstave tudi spremlja projekcija, ki pa je dobesedni prevod teh sporočil, ki so večinoma v angleškem in nemškem jeziku.